Živjo, danes bomo skupaj dokončali voščilnico, ki smo jo zadnjič že začeli, sicer tako, da smo pobarvali magnolijo. Danes pa vse skupaj zaključim. In sicer najprej gremo krok in okrog in naštempljam te manjše cvetove iz kompleta. Zdaj pa sledi en majhen dodatek, ki ni nujen, bo pa naredi tak zanimiv efekt. In sicer vzamemo lep navaden lepilni trak in ga zalepimo na peki papir. Odrežemo približno toliko, kolikor je velika rezalna šablona magnolije. Zdaj pa tako pripravljam peki papir, kjer je na gornji strani zalepljen lepilni trak. Spustimo skozi Sizixa in ker je tole tako zelo tanko, jaz spodaj podložim še en ostanek papirja, ker se sicer šablona močno ugrizne v to ploščico in tega nočem. In bom pač potem imela še en bel izrezek že pripravljen. To si prihranim, ker v bistvu ne rabim. Potrebujemo samo ta naš lepilni trak. Zdaj moramo odstraniti peki papir. Tukaj sicer je še najtežji del vsega skupaj je to, kako ločiti dve zelo tanki plasti. Najlažje je malce pomencati na enem delu cvetnem listu. In potem odlepiti. In zdaj bomo to našo nalepko prelepili čez pobarvano magnolijo. Preden jo odložimo, malce preverimo, če smo ujeli pravi položaj. In ko smo z njim zadovoljni, prelepimo čez. Dobro pritisnemo, da odstranimo vse zračne mehurčke. In zdaj vam pokažem, kakšen je končni rezultat s tem lepilnim trakom. Magnolija dobi takšen sijaj, ki sicer ni viden vedno, ko pa papir premaknemo pod kakšnim določenim kotom, se zasveti. Za še več kontrasta med to belo sredino in preostankom voščilnice še malce osenčimo robove, njih tako potemnimo. In zdaj naš dokončani kvadrat s cvetjem prilepimo na en nekoliko večji valoviti kvadrat. Vse skupaj pa zdaj dodamo na osnovo za voščilnico. Iz rdečega papirja bomo izrezali voščilo in da bo tudi to imelo lep sijaj, čez rdeč papir zalepim lepilni trak. Če ima papir strukturo in ni popolnoma gladek, bo veliko lepše, če lepilni trak dobro pritisnemo z eno trdo stvarjo.
Zdaj pa čez tako pripravljen papir položimo šablono, pripravimo sendvič in spustimo skozi Sizixa. Svetleči napis, zdaj samo tu čisto na koncu namažemo lepilom. In prilepimo na voščilnico. Potem peškarjami odrežemo te repke. Voščilnico pa zaključimo z nekaj belimi kapljicami. Jaz kar na enem koščku peki papirja zmešam malo bele tempere, ki jo razredčim z vodo. Potem pa vsaj malce zakrijemo ta cvet. Ne, to ne bo šlo. Bom uporabila kar ta izrez, ki nam je ostal od prej. Previdno odstranimo izrez, da ne vsega razmažemo in jaz dodam še nekaj belih nuvo kapljic. In voščilnica s svetlečo magnolijo je tako končana. Hvala za ogled. Čau!